tega večera, Bob v malce drugačni novi podobi, kako se vam je zdel? Ja, jaz moram povedati, da imam zelo rad sam humor in vsak humor mi ni všeč, ampak fan se je zelo dobro odrezal in svaka čas, imel je kar težko delo, ampak mislim, da je to naredil odlično, tako da super, zelo dobro. Sem pričakovala, da bom dobila vprašanje glede na izjave, pa letos moram priznati, nisem toliko razmišljala o izjavah, ampak ravno o novi podobi, ki me je absolutno pozitivno presenetila. Jurij Drevenšek je odlično upravil svojo vlogo, Jure Karas je napisal perfekten tekst. Ne glede na to, da je Ljubljančan, je znal videti tudi tiste mariborske zadeve. Jaz sem navdušena. Jurija sem malo prej srečala, sem čestitala in sem rekla tako naprej. Odlično. Glede na to, da sem ruhala soseda zraven, ki ga nisem poznala, mislim, da to vse pove. Je pa dejstvo, da smo vsi prišli gledati, poslušati, mogoče preveč kritično, mogoče se smo imeli v ospredju tisto, kar smo vsa leta doslej doživljali, ampak vse pohvale in čestitke. Vidno Sofija, pa zdaj modrica, če to razumem. Seveda, ampak je imelo svojo gospod na drugi strani, tako da po moje rane ne bodo hude. Bob v novi podobi, Toševi čevlji so vedno bili veliki in to mislim dobesedno, tudi po številki, on imel vedno izjemno velike in super čevlje in tokratna ekipa z Jurijem Drevenškom je zmogla in si je nadela debele nogavice, da te noge niso popresavale, ampak zdržala do konca in dostojno zapomnila te velike čevlje in je v bistvu bil zelo lep večer in tudi zelo oster, kar med ljudmi, ki so bili deležni kritike, najbolj ve župan. Je slišal kar nekaj krepkih na svoj račun. Pravičeno, treba reči. Kolikokrat vam v zadnjih dneh skozi glavo šla misel, kaj je meni tega treba? Nebrojno krat, res. Mislim, da še 1 uro pred prireditvijo sem se zadnjič konkretno vprašal. Sam pol pa, že ko sem sprejel, sem vedel, zakaj bi rad to delal, pa kaj me zanima pri teh stvareh, pa sem pol se odločil. Tako da mogel sem se vrniti nazaj k izborni odločitvi. Kakšen je trenutek, ko zazvoni telefon, pa reče, kaj pa če bi vodili Boba? V resnici je bil sestanek, je bila kar tišina, no. Sestanek, tišina, pa povišen srčni utrip. Mučna tišina? Tišina presenečenja, zaradi tega, ker sem bil zigar, da bo nekaj drugega preletelo za Bob, pa nekaj slučajno nisem pa čakal. Kakšni so občutki zdaj, ko je delo opravljeno? V redu, fajn. Mislim, rabo še malo časa, to sam primeljem v miru, ampak v redu. Nekako se je zgodilo, da Bob leta je v rokah tvojega očeta. Tako je. Kakšno je Bobovsko vzdušje zdaj pri Tegnarjevi? Polno Bobov, kot vidite, eden bata Vikuha, eden še v mojem trebuhu. Tako da Aka bo doživel dvojno veselje, najprej večerov Bob, potem pa čez nekaj dni še prva vnukinja. Tako da je veselje res veliko. Te ta malce obtožna nota njegovega Boba ni, ne vem, potrla? Ne, v bistvu bi je bilo kar simpatično, ker si videlo nekako, da so njegova čustva privrela na dan, ker ga poznam tudi sicer in vem, da je glede te osamosvojitvene vojne in takratnega dogajanja zelo strasten in tudi čustven, če je treba. Tako da mi ni presenetilo, bi bilo pač hecno, da ga je malo trema zagrabila, ampak kaj hočemo, ni navajen ravno kamer. Zdaj, če bi bil fantek, bi lahko tvoj sin bil Bob, ker je pa deklica, kakšna Bobet, Bobina, Bobi. Ne, bomo ostali v kakem lepem slovenskem imenu. Ciril, stilistični preboj tega večera se nedvomno zasluži en komentar, kaj je botrovalo kompoziciji? Ja, zdaj, to, da sem zvest navijač Maribora je znano, ampak ker je moja naslovnica z nagim Trumpom razburila nekoga, da je napisal pismo in nas opozoril, da lahko goli Trumpa naslovnici sobotnega večera prispeva k poslabšanju odnosov med Slovenijo in Ameriko, sem se odločil stvar popraviti in sem nemudoma vzel svojo čepico Make America Great Again, ampak da ne bo samo to zdaj budica, s katero se želim prikupiti Američanom, moram reči, da želim, da naročimo nove kape z napisom Make Maribor Great Again, morda pa to sploh ni potrebno, ker Bob poskrbi, da je Maribor velik. Ni pa tako poskusna že enega slovenskega naskoka na Belo hišo?
Ej, jaz sem rekel to, ko sem me primerjali z Andrejem Šiškom, da je razlika med njim in mamo samo v tem, da mislim na naslednjih volitvah, če bom kandidiral zmagil. Kaj pa je vaš najbolj sramotni nakupovalni greh? Moj največji nakupovalni greh? Tisti WC papir za sivko mi ne gre iz glave. Jaz pa tak nerad hodim po trgovinah, res da običajno grem prav z listkom, ker sem to od malega navajen, da potem res kupim tisto, ko je gor napisano. Res, tako da bi prav nek greh. Eno majico sem si enkrat kupil, ko res, takoj ko sem domov prišel, sem vedel, da to sem ga pa ustravil. Res ogabno je bila, ampak res ogabno, kot da bi... Bleščice? Ne, niso bile bleščice, bilo je, kot da se je Maurica pobruhala tisto majico, pa je potem pač tako zgleda, da ni bila za nikamor. Tako paradna majica, ne? Pa ko bi vsaj bila paradna, pol bi še rekel, ajde, ima nek statement, tako pa ni bila. Če ostane malo v duhu scenarija današnjega, kateri je vaš najbolj sramoten, neugleden nakupovalni greh? V duhu WC papirja za sivko. Definitivno se strinjam kar s tem z WC papirjem, tako da mogoče, če ga že kupim na violetu, kupim je zelo težko pri srcu, ne? Obstaja tudi en zvonim po zvečilni gumi, samo poročam. Tega nimam, mislim, da imam neke vijolice, ampak to je to. Hvala za vijolice. Nimam grehov, to sem zarebila obrazom, ni povedala. Niti WC papirja za sivko. Ki pa, eko bio, brez dišav. Moj neugleden sramoten nakupovalni greh? Nanaša se na WC papir za vonjem po sivki, ne? Lahko povem, da nisem grešnica. Ne, z glave se ga ne morem spomniti. Ne, potem takem spomniti rešim. In nobenega vonja po sivki? Nobenega vonja po sivki, po kamilici, recimo. Nakupovalni greh, to sploh, da hodimo zjutraj ob nedeljah v trgovini. Se pravi, karkoli počneš v nedeljo ob 10 v trgovini, je napaka. Ne glede na to, da kupuješ plenice s popustom, tisto pač odpustimo. Vse ostalo pa gre v ogenj pekla. Nobenega vonja po sivki? Vonj po sivki je primeren, če jo imaš v drobnih vrečkah, na strateških mestih, v omari za plašči. To je vredno. WC papir pa res, prišavljen WC papir, končno ne mogo to nekdo povedati. To je neskončna neumnost. Proti moljem. Proti moljem. Hvala ti, Rilko.